solo, vabbè, dai, tu. Danes si tekel, koliko, štirkrat? Štirkrat po eno uro. Po eno uro. Koliko krogov si naredil? Skupno 57. Je bilo težko? Precej. A to so bili vsi krogi v dežju ali še kaj v soncu? Ne, samo te zadnje uro je bilo na dežju. In vi ste ekipa, katera? TŠD SG Smast Ladra. Kako da ste se odločili, da pridete? Enkrat na leto imamo zmenjeno, da se udeležimo dobrodelnega teka. Se pravi, ste bili tukaj na tem Gorica Tlonu že večkrat? Ne, prvič. A zdaj prvič. In kakšen je vtis v samem tekmovanju oziroma teku? Super, samo slabo vreme ste imeli naročeno. Ja. Koliko ur si danes laufala? 3 ure, točno. 3 ure je naredila koliko kilometrov? 36. In 40 krogov, tako da. Bravo, vsako leto narediš ekipo in to močno ekipo? Ja, leto sicer sem mogla malo jaz več ur. In si osvojila pokal, ne? Ja, res je. Bravo. Ampak namen, glavni namen sodelovanja na takšnih prireditvah ni osvajanje lovorika, ampak nekaj drugega, ne? Seveda dobrodelnost. In jaz sem ponovadi vedno zraven, ne? In točno ekipa, tako, ne? Točno tako, se pravi naslednje leto tudi? Ja, mislim, ja, če bo zdravje in seveda bom. Ok, hvala. Prosim. Četrto leto zapored nam pomagajo soledari in brez njih ne bi mogli tega dogodka prosperja. Hvala lepa, hvala lepa vsem. Kakšna je bilanca? No, letošnje leto je bilo malo manj tekačev, veliko manj ekip zaradi vremena, zaradi gripe, tudi zaradi prestavitve našega termina, ampak še vedno sem zadovoljen, jaz mislim, da bomo zbrali okoli 3000 evrov, kar niti ni slabo za en tak dobrodelni dogodek. Pomembno je, da takrat, ko je kriza, stisneš zobe in greš naprej. Tako je, ja, zdaj za naprej imamo plane, kako bomo malo reorganizirali, predvsem rabimo pomoč na začetku, ko se zbirajo ekipe, ko se zbira material. Sama organizacija dogodka niti ni več, imamo že utečeno, ni več tak problem. Mislim pa, da bomo v naslednjem letu lahko naredili malo več.